Prvi goli v drugem delu sezone so prinesli prvo zmago. Odločen nastop od prve minute in dominantna tekma v Velenju je pomenila tudi prvo zmagoslavje Darka Milaniča po vrnitvi na klop prvakov. Pri sestavi ekipe je imel sicer pred tekmo nemalo težav, tako je ob odsotnosti Rajčeviča, Šmeja in Defendija Željko Filipovič znova zasedel mesto v obrambi. Ob odsotnosti Kapke pa sta dvojec v centru tvorila Dare Vršič in Amir Derviševič. Po odsluženi kazni je mesto na levem krilu zasedel spet Gregor Bajde. In prav Bajde je prvi zapretil, z leve je močno udaril z levico v drugi minuti. Še lepšo priložnost je imel v 8. minuti, podajo Ibrahimija je lepo preusmeril z glavo, izkazal pa se je Radan. Mariborčan v golu Velenčanov je znova zablestel 5 minut kasneje, ko je Vršič idealno zaposlil Novakoviča, to da zmagovalec znova Radan. Le nekaj minut zatem pa znova natančna kombinacija Vršič-Novakovič, kot rešitelj v zadnjem trenutku, tokrat Knezovič. Obdobje pritiska je strelom od daleč zaključil Ibrahimi. V 29. minuti pa oster start Ibejšeha nad Janžo, za palestinskega reprezentanta drugi rumeni karton na tekmi in prečasno odhod z igrišča. Le nekaj minut zatem zasluženo vodstvo prvakov. Prosti strel je za natančno podajo izkoristil Ibrahimi, Derviševič pa zaključil z glavo. Vrnitev v prvo postavo na najboljši način. Lepo je bilo biti spet na igrišču, še lepše je bilo zabiti, ampak le važno so tri točke, ni važno kdo zabije. Evo, do konca ne smemo se več kiksa prvoščet in treba zmagati vse tekme do konca. Takoj na začetku drugega polčasa dve grožnji Velenčanov od daleč. V 56. minuti pa povišanje vodstva. Žoga je potovala hitro od noge do noge, Novakoviču se ni šlo za zaključek, Bajde pa je v svojem slogu najprej preigral Radana in zabil v prazno mrežo. Po nekaj minutah premora v 71. minuti znova poskus Novakoviča in obramba Radana. Kipa je bil znova brez možnosti 3 minute kasneje, ko je Bajde po čudoviti podaji Filipoviča lepo spustil žogo in z volejem neobranljivo zaključil za svoj 11. gol v sezoni in za skok na vrh klubske lestvice strelcev. Do konca tekme še ena priložnost za domače, toda strel Prašnikarja je Handanović odbil. Bomba Vršiča pa je na drugi strani končala mimo gola. Pet minut pred koncem še ena izključitev. Džinić je kot zadnji mož obrambe na tla spravil Novakoviča, sodnik Žganec pa je dosodil prosti strel. Končalo se je s 3-0 in s potrditvijo, da je moštvo na pravi poti. Daj samo ta energija, ta motivacija naprej, borba do konca, smo živ in ekipa je na pravi pot, skupaj z novi treneri gremo naprej. To želimo vsako tekmo, agresivno, želimo zmagati
in to zdaj je obraz od NK Maribor. Po tednu premora sledi nova tekma v Ljudskem vrtu, naslednjo soboto bo gost novomeška Krka. Nekaterih igralcev ni bilo za današnjo tekmo, razpolago vprašanje, kaj bo za naslednji teden. In naloga nogometašev je zmeraj enaka, se danes ne menja. Oni morajo igrati dobro in morajo trenerju povzročiti glavobol, da si bo glavobelivcev teden, koga da tu igral.